Najbolj prepoznavna značilnost narodno-zabavne glasbe je seveda harmonika v dveh različnih oblikah. In sicer diatonična oziroma frajtonarca ter klavirska harmonika. Spletna enciklopedija pravi, da je to glasbilo, na katerega igramo s pritiskanjem na tipke in gumbe ter stiskanjem in raztezanjem meha. Spada med aerofone, prvo harmoniki podobno glasbilo je 1821. Izumil Christian Bischmann iz Berlina. Poimenoval jo je ročna eolina. 7 let pozneje je glasbenik Cajrus Demjan iz Dunaja izdelal svoje glasbilo, imenovano akordion, ki je bilo po načinu delovanja enako kakor Bischmannovo glasbilo, a je omogočalo še spremljevalne akorde. Izdelano je bilo iz lesa, z okrasnimi vložki iz slonove kosti. Najpomembnejši korak v razvoju klavirske harmonike je bil leta 1852, ko je človek po priimku Busson v Parizu uvedel klavirske tipke. Malo si oddahnimo od vseh teh podatkov in prisluhnimo, kako zveni harmonika.